V novem sestavu Trebanjskega sveta je 14 moških in 7 žensk. Skoraj 2/3 svetnikov sta v primerjavi z minulim mandatom novi. Med tistimi, ki so prvi sedli v svetniške klopi, je Ana Modar. Jaz si želim, da bi pač to delo bilo čim bolj usklajeno, da bi med seboj dobro sodelovali, da se ne bi pač na naše in vaše delili, ampak da bi delali v dobrobit vseh občanov in občank. Predvsem pa si želim tudi, da bi nekaj naredili za kmetijstvo, ker pač izhajam iz tega področja. Največ, to je 6 mandatov, je sicer dobila stranka Drot, ki je imela enako število svetnikov že v minulem mandatu. Pričakujemo, da bomo delali dobro, da bomo pač realizirali projekte, ki smo jih zastavili za nadaljne 4-letno obdobje. Med glavnimi prioritetami, ki smo jih tudi v času volilne kampanje, pa je zavzemanje za pač rešitev prostorske problematike v osnovni šoli Trebnje. Drotu sledijo SDS s 4 mandati, SLS in županova lista s 3, po enega predstavnika pa imajo NSI, SD, SMC in DSD. Romsko skupnost bo še 4 leta zastopal Matija Hočevar. Sestavo novega občinskega sveta je zadovoljen tudi novi stari župan. Sorazmerno mladi so tokrat v občinskem svetu, tako da mislim, da je energije dovolj. Trebnje bomo želeli premakniti še kakšno stopničo više. To je naš cilj. Zdaj, koliko bo politične volje, bomo pa sproti videli. V spredju bodo 3 ključni projekti – vrtec v Šentlovrencu, osnovna šola v Dolenji Nemške vasi in kulturni center v Trebnjem.